vso poslanstvo gimnazije Celje Center in seveda tudi eno zelo splošno vizijo dobro povzame slogan, ki smo si ga nadali. Na eni strani je to znanje in ustvarjalnost gibalo sveta, na drugi strani pa si radi rečemo, da smo pri tem enostavno drugačni. Na gimnaziji Celje Center je občudovanja vredno to, da ima šola posluh za soljudi, kar dokazujejo številne dobrodelne akcije, kot so dobrodelni koncerti, Anina zvezdica ter pa akcije za malo hišo in akcije za palčico. Na gimnaziji Celje Center mi je najbolj všeč to, da podpiramo kreativnost. Gimnazija nam omogoča potovanja in izkušnje tudi v tujini. Vsaka šola bi morala imeti svoja vrata na stežaj odprta ne le lokalnemu, ampak tudi širšemu okolju. In na gimnaziji Celje Center se trudimo, da je mesto Celje z nami bogatejše. Bogatejše za vso tisto energijo in ustvarjalni potencial, ki ga premorejo naši dijaki, naši učitelji.